Pozdravljeni ljudje z interneta, tako izgleda moj avgust. Z Rikom in drugimi prijatelji smo šli na Ratitovec. Nazaj grede je ful deževalo, ampak smo ohranili dobro voljo. Našli smo si nov hobi. Za 3 dni sem šla na goro Oljko, kjer sem čuvala mlade planince. Potem sva šli s Petro v Kranjsko goro, kjer sva čuvali kuške. Med tem, ko sta se Rok in Ester učila interno. V njunem prostem času sem jim igrala na kitaro. Šli smo na sprehod. In potem skupaj nazaj v Ljubljano. Na en oblačen ponedeljek sem Valentina, Benja in Tajo peljala v Resne gore. Nato pa smo Sarah, Tajda in Jano še na naše Eat, Pray, Love potovanje po Italiji. Po vrnitvi nazaj sem bila večino časa v Ljubljani. Šla sem na ful dober koncert. Družila sem se s Petro in Lučko, Lučko in Evo, Rahelo in Samotom, Rokom in Ester, ljubljanskimi cimri in pariževskimi cimri. Na koncu meseca pa naj jo je mami z Martinom peljala v München. Fulene prtljage sva šla z vlakom Martin v Strasburg, jaz pa v Pariz. Lepo se imejte.